upam, da, oziroma verjamem, da je prva tekma na domačem terenu prednost za nas. Važno, da ne dobimo goli in moj osebni in tudi vrame ekipni cilj je, da ne dobimo gola. Pol, kaj se bo zgodilo, bo pokazala tekma sama. Kot je rekel trener, so zelo resna ekipa. Tokrat so bili prvaki, izhajajo iz države, ki igra vidno vlogo, je bila na evropskem, so dominirali, so bili dobri, tako da se moramo resno pripraviti in tako tudi se pripravljamo. Hočemo vsako tekmo zmagati in do zdaj nam je to uspelo in jaz verjamem, da bomo bolj sproščeni, ampak še vedno bomo resni, tekmovalni in bomo bili vse, da preskočimo tudi to oviro.